Najmanj tričlanske ekipe se na ptičarijadi pomerijo v dveh različnih kategorijah. Eno je opazovanje ptic, drugo je pa fotografiranje. Ne? In seveda zmaga tista skupina, ki v določenem času, na določenem območju vidi oziroma fotografira največjo število ptic. Med četrto uro zjutraj in drugo popoldne so ekipe prečesale precej veliko območje. Krakovski gozd pa Šentjernejsko polje, potem del Gorjancev do Hrvaške meje, pa na severno stran nekje do Zbur je bil ta krog in v teh okvirih smo mogli to tekmovanje speljati in opazovati. Leto sem prvič, moram pa povedati, da jaz nisem član ornitologov. Je moja žena in ona me je povabila. In kako se vam zdi? Izredno lepo, krasno, čudovito in mislim, da me bo še kdaj povabila. Naša skupina je 40 vrst opazovala, videla. Najbolj zanimiva redka vrsta je bil belorepec. Prekrasno se ga je videla, vsi štirje smo ga opazovali. Z več kot 60 opaženimi vrstami ptic se lahko pohvalijo v ljubljanski ekipi. Najbolj mi je bil všeč rjavi škarnik, ker ga še nisem nikoli videla. Pa všeč mi je bil tudi kratkoprsti plezavček. Najbolj številčna ekipa družine Mihelič je štela kar 8 članov. V celom dnevu smo opazili 66 ptič, od tega nam jih je 66 vrst, no? Od tega nam jih je 47 uspeli slikati. No, tako predvsem smo pa ful uživali. Zmage so se na koncu veselili v štiričlanski mariborski ekipi. V bistvu smo na vseh ptičarijadah do zdaj bili, pa zgleda, da bomo zmagali. Kar nam v bistvu v obeh kategorijah, kar si želimo že od samega začetka. Ker smo, vsako leto smo v eni zmagali, ampak v obeh pa še nismo. To smo si v bistvu cel čas želeli. V 10 urah so na popisnem območju opazili 77 različnih vrst ptic in skoraj da vse tudi fotografirali.